premalo konkretizirana preoplastna obtožnica. Da, da bom zelo enostavno povedal in pojasnil. Tožilstvo najprej menilo, da ima truplo. Potem je menilo pod opisovanje neke desete osebe, da naj bi imelo seveda tistega, ki naj bi nekaj imel praviti s tem truplom. Nima načina, kako naj bi nekdo nekoga ubil, nima nikakršnih dokazov, na koncu so pa bodo ugotovili še, da trupla nima, zato ker razpis je bil zakonit, nihče ni razpis razveljavil in nihče ni na komisiji ubil, skoraj tudi trupla in nima ničesar. Torej, taka tožica ne je zakonita potem takem? Ne, dvomno ima drugačen motiv. To je podobno, kot če rečem, če je kdo od vas seveda spremljal, kdaj pravljico ali bral pravljico, no, ne spremljal, ampak bral od cesarjevih oblečil. Ko je kralj hodil pred ljudstvom in je trdil seveda, kako je lepo oblečen, v resnici bi pa nam, takšna je ta obtožnica. Matej. Vas sprašujem, če bom nekdo vam očital, da ste nekaj storili, pa ne bi povedal, na kakšen način ste to storili, ali pisno, ali ustno, ali telefonno, ali kakorkoli drugače, in ne bi niti povedal, kako ne bi vam to nekdo ponudil, potem seveda je logično, da se ne morete braniti in tega očitka tudi ne morete razumeti.